Ja, takole, zdaj prosimo potem po fotkanju se naše najmlajše, da pridejo v našo bližino. Podelili bomo torej nagrado za najboljšega igralca pri obeh moštvih in še pokal za zahvalo. Prosili bomo torej kapetana obeh moštev, da prijeta po pokale, potem pa še za pokale za najboljša igralca posameznega moštva. Z aplauzom, zdaj ne prosimo torej najprej kapetana moštva Mufloni, to je Lijan Cvit Maretič, naj pride po pokalu za zahvalo za sodelovanje. Torej, tale pokal je za sodelovanje. Hvala lepa za aplauz, bravo, bravo! Zdaj pa prosimo še predstavnika domačega moštva, to je kapetan Miha Žitko, naj prejme pokal za najprej za zahvalo, seveda. In pa slika z našim Riskotom. In takole, zdaj bomo razglasili še najboljša igralca. Pri gostujočem moštvu Mufloni Tolmin, najboljši igralec, vratar Nejc Prelicero. Pride sem po nagrado, zvera in tale pokal za najboljšega igralca pri Mufloni Tolmin. In zdaj še najboljši igralec pri domačem moštvu. Dosegel je kar 5 zadetkov, to je Miha Žitko! Miha Žitko torej najboljši pri zmagovalnem moštvu. 9 golov so dali, od tega 5 Miha Žitko. Bravo, Miha! In za nami je torej prva podelitev pokalov in medalj in zdaj ne bomo počasi začeli s streljanjem na gol. No tako, zdaj pa poslušajte mene, igralci. Najprej bodo streljali.